Danes v Pomurskem dnevniku. Delovni obisk članov Nove Slovenije. Beletrinini trubadurji. Pasivna gradnja. Ta veseli dan kulture. Jutri bo delno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Včeraj so Prlekijo v sklopu delovnega obiska obiskali vodstvo in člani stranke Nova Slovenija, ki so se seznanili z gospodarskimi in socialnimi razmerami, primeri dobrih praks in težavami, ki pestijo regijo. Kot je dejal predsednik stranke Tonin, gre poslanska skupina Nove Slovenije vsak mesec na terenski obisk. Včeraj pa so obiskali Apače, Gornjo Radgono, Križevce, Radence, Razkrižje, Sveti Jurij ob Ščavnici in Veržej. Vsekakor, ko stvari vidiš v živo, ko jih vidiš na terenu, so potem tudi odločitve v Ljubljani mnogo laže. V tem sklopu vedno obiščejo javne institucije, zavode in podjetja. In tudi tokrat so imeli zanimive postojanke. Med drugim so obiskali bioterme v Mali Nedelji, čebelarstvo Tigeli, Radgonsko klet, dom starejših občanov Ljutomer, nekaj kmetij. Ogledali pa so si tudi novo čistilno napravo Radenci ter visokovodne nasipe na reki Muri. Srečali smo se tudi z prleškimi župani in upravili diskusijo. Ob tem je izpostavil naslednje težave občin, ki čakajo na čim hitrejšo razrešitev. Definitivno gre za podfinancirano lokalno samoupravo, tako da so prleški župani izrazili svoje nezadovoljstvo s trenutno povprečnino 725 evrov, da bi ta morala biti vsekakor na nivoju okrog 800 evrov, da bi jim ne to zagotavljali nekoliko več manevrskega prostora tudi za vse ostale investicije, ki so seveda v občini potrebne. Na terenu so slišali tudi mnoge kritike na račun obveznega evidentiranja zaposlenih. Kajti gospodarstveniki pravijo, da je to prava nočna mora, ki nalaga mnoge birokratske obveznosti. Na terenskem obisku je bil tudi poslanec Nove Slovenije Jožef Horvat, ki je podaril, da so ob zaključku mandata prejšnje vlade imeli v načrtu razvojnih programov za Pomurje za več kot 340 milijonov evrov projektov, ki so se v letu 2022 izvajali. Z velikim razočaranjem ugotavljamo, da je zdaj kar nekaj teh projektov enostavno izbrisanih. Precej podarjen segment je bila izgradnja protipoplavnih nasipov na Muri. Horvat je kritiko namenil tudi zakonu o obnovi po poplavah, kajti po njegovih besedah začne ta čas šteti s 4. avgustom. Tukaj smo prav tako strani prleških županov poslušali problematične odzive, da smo imeli v tem delu Slovenije seveda ujme že spomladi. In te enostavno, na te enostavno država ne sliši. To je problem. Omenil je tudi problem glede trase nasipov ter poudaril, da je Pomurje žitnica Slovenije, zato je treba kmetijska zemljišča varovati. Pogled ostanja in pogovor s krajani je nekaj besed namenil tudi amandmaju na zakon o obnovi. Mi bomo tudi kot poslanska skupina Nove Slovenije z adekvatnimi amandmaji šli na ta zakon o obnovi in razvoju, ker bomo poskušali doseči nek pospešek pri izgradnji konkretno teh projektov, torej protipoplavnih nasipov. In seveda, kot je bilo rečeno, odpraviti birokratske ovire za smiselno umeščanje nasipov v prostor. Manevrskega prostora za izboljšanje okolja je zagotovo precej. Po tem terenskem obisku nas čaka kar nekaj dela, vsega pa seveda veselimo, zato smo na terenu, da pomagamo ljudem, gospodarstvu, občinam in ostalim zavodom in institucijam. Založba Beletrina že nekaj časa sodeluje s slovenskimi splošnimi knjižnicami v okviru dogodkov imenovanih Beletrinini trubadurji. Ker so bili dogodki zelo dobro sprejeti v javnosti, z njimi nadaljuje še naprej. V tem tednu tudi v soboški knjižnici. V naši družbi lepo pozdravljam gospo Vesno Radovanovič iz Pokrajinske in študijske knjižnice Murska Sobota. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, mogoče za začetek, za kakšne dogodke gre? Kdo so Beletrinini trubadurji? Ja, Beletrinini trubadurji so avtori, ki jih založba Beletrina izdaja, torej nekako pripravljajo literarne večere. Ti Beletrinini trubadurji potujejo po Sloveniji, zato so tudi trubadurji.
No, in jaz sem danes pri vas z namenom, v bistvu, da povabim na en tak literarni dogodek, na literarno srečanje z avtorjem, domačinom Ferijem Lanjškom, ki se bo odvijal 30. torej v četrtek, v naši knjižnici ob 19. uri zvečer. No, gospod Feri Lanjšček, večkrat nagrajeni avtor, ima zelo bogat literarni opus, je tudi dobitnik Prešernove nagrade za življenjsko delo leta 2021. In v četrtek predstavljate njegovo drugo knjigo iz cikla Kuri pastir. Tako, ne? Petelinje jajca, imate jo tudi sabo. S seboj sem prinesla, da se vidi. Ja, moram povedati, da se bo z njim pogovarjala profesorica Darka Tancer-Kajnih, ki zelo dobro pozna njegov opus. Zagotovo se bosta pogovarjala o tejle knjigi, ki je druga, Petelinje jajce. Zagotovo se bosta dotaknila tudi Kurjega pastirja in zagotovo tudi tretjega dela, ki ga seveda vsi bravci nestrpno pričakujemo. Torej, tretjega dela trilogije, ki govori o Ferijevem otroštvu. Mogoče še en tak podatek, ki je javnosti manj znan, namreč Petelinje jajce je v letošnjem seznamu za Cankarjevo priznanje za srednješolce. In po celi Sloveniji, kot smo prej rekli, da so beletrinni trubaduri, je res Feri Lanjšček en tak zelo aktiven trubadur. In na teh literarnih večerjih ne pridejo samo srednja generacija ali pa starejša generacija, ki nekako jo še najbolj zanima ta vsebinski del, ampak tudi mladi. In zelo zanimivo jih je v bistvu poslušati, kako pravijo, da jih tole otroštvo, ki je tako pestro napisano, zelo zanima in jim je knjiga všeč. Tako da res, Feri Lanjšček je pravi trubadur in v knjižnici smo res zelo veseli, da smo ga končno dobili, kaj te res potuje po celi Sloveniji in predstavlja te svoje knjige. Tako, ja, zagotovo čtivo, zanimivo za široko publiko, ne? Tako, ja. In zanimivo tudi v tem delu so prvine magičnega realizma, ne? Tako, ja, značilne za za njegovo skup, literaturo. Zmeraj sam tudi pravi na teh literarnih večerjih, da se mora vrniti nazaj skozi eno posebno metodo, Jungovo metodo, in da ga to zelo izčrpava. Mogoče zato tudi tako dolgo čakamo ta tretji del. Upajmo, da bo v naslednjem letu izšel in da bo zopet kot trubadur potoval po Sloveniji in ga predstavljal. Ja, tako. Ampak poleg odličnih knjig bo na dogodku poskrbljeno tudi za glasbeni del. Je tako? Ja, res je. Vsi vemo, da Feri Lanjšček sodeluje z glasbeniki širom Slovenije. Tokrat si je zaželel, da bi njegov literarni večer popestrila odlična pianistka, ki je magistrirala na Beograjski akademiji glasbeni, to je Danica Baša, in je seveda nastopala na znanih svetovnih glasbenih odrih. Zdaj že nekaj let živi v Sloveniji in predaja svoje znanje na Lendavski glasbeni šoli mlajši generaciji. Tako da se veselimo tudi nje in res toplo vabim na tale dogodek. No, tako. Zagotovo zelo, zelo, zelo zanimivo, ne? In poseben dogodek, kot ste že prej omenili, stik pisatelja s svojimi bravci. Tako. Zaradi tega še toliko bolj posebno. Kaj pa vi pričakujete v knjižnici od tega dogodka? Ja, zagotovo veliko obiskovalcev. Mogoče bi povedala še to, da je knjiga pošla, Petelinje jajce, da je v ponatisu. Ampak se je knjižnica potrudila že pred časom, da je nabavila knjige, ki bodo za prodajo, seveda zainteresiranim, in se bo morda komu le zdelo fajn, da jo kupi in da bo avtor podpisan, seveda, po literarnem večeru. No, tako, se pravi, sledi tisti prvi del, ne? Tako. Tudi tista knjiga je bila zelo uspešna. Torej, v četrtek, 30. novembra ob 19. v Soboški knjižnici. Povejte mogoče še kakšno vabilo
za naše gledalce? Ja, predvsem bi res srčno povabila na ta dogodek, ker se mi zdi, da s tem počastimo našega avtorja, ki je tako zelo znan v Sloveniji in seveda tudi v tujini. No, gospa Radovanović, hvala lepa, da ste se oglasili v našem studiu. Seveda naj bo večer čudovit, sploh ne dvomim, da bo tako. Tako. Hvala lepa. Hvala tudi vam, ja. V času, ko se energenti nenehno dražijo, si vse več bodočih lastnikov hiš želi, da bi se potrošnja objekta približala ničli ali jo celo dosegla. Mnogi se odločajo za gradnjo pasivne hiše, ki porablja manj energije za ogrevanje in hlajenje, s čimer varuje naravo ter niža stroške. To je 250 kvadratnih metrov velika hiša z ogromnim dnevno bivalnim prostorom in ločenim spalnim delom. Na pogled izgleda kot vse ostale hiše, a v sebi skriva pomembno skrivnost. Gre za pasivno hišo. Hiša je pravzaprav lahko narejena, včasih se hecamo, no? Da smo skoraj sposobni narediti v enem dnevu in potem odpeljati na gradbišče, postaviti. In tudi sama montaža je izjemno hitra, ker so vsi elementi narejeni v kontrolirani proizvodni, že z vgrajenim stavbnim pohištvom, potem lahko gledamo, no? Se skoraj da zlaga kot Lego kocke. Trajnostna gradnja je v času, ko se skrb za okolje vse bolj krepi, če dalje bolj priljubljena. Pri odločitvi za gradnjo pasivne hiše pa seveda ne igra vloge zgolj to. Glavni razlog je seveda je nizka poraba energije in s tem povezani stroški. Dejstvo pa je tudi, da Slovenski ekosklad sofinancira oziroma daje finančne spodbude za gradnjo tovrstnih objektov. Glavno prednost takšne gradnje lahko vsak mesec občutimo na mesečnih položnicah za energijo. Pri ogrevanju in pripravi tople sanitarne vode so lahko precejšnji, pravijo pri Marlesu. Potrebuje za ogrevanje na leto zgolj 150 evrov, ne? Primerjavi z ne vem, hišami, ki so grajene pred 20-timi, 30-timi leti, ko porabijo 1500 evrov, naprimer, ali pa še več na leto, je to prihranek bistvu na leto 10-kratni. Ne? Po leti je ta hiša hlajena s stropnim in stenskim hlajenjem, po zimi pa ogrevana s stalnim gretjem. Občutek v teh objektih je zelo, zelo prijeten. Tudi z kombinacijo prisilnega prezračevanja zagotavljamo, da je nenehno svež zrak v objektu, konstantna temperatura, tako po leti kot po zimi. Pri tem pa poudarjajo izolativnost toplotnega ovoja stavbe in izbiro kvalitetnega stavbnega pohištva. Zelo pomembno pri pasivnih hišah je pa seveda tudi, da so zrakotesne, da v bistvu so vse reže zatesnjene, da ne zgubljamo skozi te reže tudi energije. Pa ste vedeli, da je tudi starejše hiše, grajene denimo v 80-ih ali 70-ih letih, mogoče spremeniti v pasivne hiše? Načeloma samo voj stavbe je relativno enostavno, izolirati, izboljšati tudi stavbno pohištvo, menjati ni neka težava vgraditi sistem umetnega prezračevanja z rekuperatorjem. Pri tem pa poudarja, da se, če tudi zgolj poskrbimo za energetsko sanacijo, približamo pasivnosti, kar je bolje kot nič, saj s tem ne le prihranimo, ampak tudi obvarujemo okolje. Ta veseli dan kulture je nekakšen dan odprtih vrat v slovenski kulturi. Poteka pa 3. decembra. Na veselo nedeljo svoja vrata odpira tudi galerija Murska Sobota. Ta veseli dan kulture je neformalen praznik v Sloveniji, ki ga obeležujemo 3. decembra, na dan rojstva pesnika Franceta Prešerna. Praznik je bil na pobudo Ministrstva za kulturo prvič imenovan leta 2000, ob 200-letnici pesnikovega rojstva. Na ta dan bodo odprta tudi vrata galerije Murska Sobota. Od 10. do 16. si boste lahko brezplačno ogledali aktualno razstavo, na kateri so predstavljena dela Štefana Galiča in Bakoša Tamaša. Ob tem pa bo med 10. in 12. potekala tudi grafična likovna delavnica za družine. Že prej, natančneje 1. decembra, pa je še ena zanimiva priložnost, da obiščete prostore Soboške galerije. Kajti na ta dan bo odprta tudi razstava nekoliko mlajših umetnikov. Društvo prijateljev mladine Murska Sobota bo 10.30 uradno razstavilo dela, nastala v okviru likovnega in literarnega natečaja Moje super moči, da se dobro zgodi. Podelili pa bodo tudi nagrade in priznanja. Razstava bo v izložbi galerije na ogled vse do konca decembra.
Preverimo še, kakšno vreme nas čaka v prihodnjih dneh. Danes je bilo v naših krajih oblačno in del dneva deževno. V Krajinskem parku Goričko smo popoldne namerili 4, Radencih 5, Lendavi 6 stopinj Celzija, ravno toliko pa tudi v Murski Soboti. Jutri bo pretežno jasno. Popoldne bo na Štajerskem in v Prekmurju zapihal južni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 1 do 6, na Primorskem do 10 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru se bodo gibale od minus 5 do minus 4, podnevi od 4 do 5 stopinj. V noči na četrtek se bo pooblačilo. V južni, zahodni in osrednji Sloveniji se bodo že zjutraj začele pojavljati padavine, ki se bodo hitro razširile proti vzhodu. Sprva bo meja sneženje precej nizko, a se bodo pa od dneva že dvignila nad okoli 1500 metrov nadmorske višine. Na to še višje. V petek bo deževalo. V noči na soboto se bo meja sneženja od severovzhoda spuščala. Temperature v naših krajih bodo zjutraj od minus 2 do 1, čez dan od 1 do 6 stopinj Celzija. Toliko za danes. Več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani. Hvala za pozornost in lep pozdrav do jutri.